Spoštovani gledalci, drage gledalke, lepo pozdravljeni. Oddaja Gospodarski pregled tokrat prinaša pregled pestrega dogajanja, predvsem na področju energetike, kjer je prišlo do nekaterih pomembnih dogodkov. Nadzorni svet družbe Gen Energija je namreč razrešil predsednika uprave Martina Novšaka. Ta se je odzval in zavrnil očitke, zaradi katerih so ga razrešili. Med nadzorniki so se namreč pojavili očitki o tem, da jih Novšak ni pravočasno obvestil o študiji francoskega inštituta IRSN, ki ugotavlja, da v Krškem niso primerni pogoji za gradnjo drugega bloka jedrske elektrarne zaradi potresne varnosti. Novšak se je odzval na te očitke. Vete, jaz mislim in sem prepričan in tudi vzgojen tako, ne, da je kultura jedrske varnosti vedno bila na prvem mestu. Tudi sam sem delal na operaterskih mestih, kjer je za to potrebna licenca, ker je seveda varnostna kultura na prvem mestu. Vse naše investicije v NEK-u, ves razvoj, ki smo ga vlagali v skupini, je usmerjen v to smer. Zato smo tudi dosegli take rezultate, predvsem pa smo podaljšali življenjsko dobo NEK-a oziroma imamo možnost podaljšanja in tudi uspeli prestati stres teste. Jaz seveda jedrsko varnost razumem tudi v mednarodnem prostoru, ne nazadnje sem sodeloval tudi pri nastajanju slovenskega zakona o jedrski sevalni varnosti in vrsto direktiv v Evropi in pa seveda konvenciji. Tako da mi smo vedno dali na prvo mesto jedrsko varnost in vedno smo dali na prvo mesto primerno komunikacijo na tej poti. In tudi v tem primeru, ko gre samo za študijo in samo za en del mnenja, ne glede na to, da govorimo o objektu, ki ga še ni, ne, smo seveda in sem zelo hitro obvestil, praktično 24. sem dobil papirje, 25. sem bil zjutraj pri Stanetu Rožmanu in popoldne pri Andreju Stritarju, ker je pomembno, da so obveščeni. 24. januarja. Januarja. 24. je bil četrtek, če se prav spomnim. Popoldne sem jaz dobil to pismo, ne glede to, da ima pismo recimo o datum 9. januar. Ne. Mi smo ga dobili 24. Kdaj je šel na pošto in tako naprej, ne vem. In seveda nič ni tako dramatičnega v tem pismu, ne. Ker sicer bi mogli kaj narediti. Ne. Jedrska varnost je bila vedno na visokem nivoju tega objekta in naša prioriteta. In verjamem, da bo tudi naprej. Na Novšaka so leteli tudi očitki glede slabšega poslovanja družbe v zadnjih nekaj letih. Mi smo imeli poslovne rezultate, če gledamo v letu 2005-2006, ne nekje na nivoju tam 8 milijonov evrov neto dobička. Ne. V letu 2008 smo zelo dobro prodali električno energijo za 2009 in imeli dobičke preko 48 milijonov evrov. In takrat je izhodišče bilo zelo dobro. Ne. To se pravi, konjunktura v letu 2008, če se spomnite, enormne cene nafte in pa seveda energentov, rezultirali v enormnih dobičkih v letu 2009. In seveda tudi cene, bi rekel, na drugi strani, stroškovne cene v NEK-u niso bile tako visoke, kot so danes. To so rezultati pravzaprav tistih let. Enormna leta, visoke donosnosti. Ne. Realne donosnosti takih objektov seveda so manjše. In mi smo v zadnjih letih seveda bistveno povečali investicije v NEK-u, povečali lastno ceno v NEK-u, ravno zaradi varnosti, ker varnost se meri skozi denar, skozi opremo, skozi kader, skozi znanje in smo seveda s tem zmanjšali dobičkonosnost. Ta dobičkonosnost je pa vedno bila nad planom in tudi v lanskem letu smo nad planom. Mi smo planirali 12,5 milijona, računamo, da bo po vseh teh, mislim, po informaciji 14,5 in pa kot skupina preko 20 milijonov evrov. In to je seveda za eno družbo, ki ima prometa nekje 170-180 milijonov evrov relativno dobro. Še posebej, če štejemo, da je to samo polovica notarke. Ne. Moja ocena je, in mi smo tudi študije naredili, primerjave, da seveda smo nad evropskim povprečjem. Seveda treba pa primerjati primerne družbe. Tako da nikako ne. Moja ocena je, poslovanje je stabilno, dobro in seveda ima dobre perspektive. Seveda pa ni več takih ekstremov, ki so bili v tistih letih, ko so bile cene energije tako velike, da so nekatera naša podjetja kupovala energijo tudi po 92 evrov megavatno uro. Ne? Danes jo kupujo pa po 45. Ne? Tako da poslovanje je stabilno in dobro. In v okviru pričakovanja oziroma nad pričakovanji. Vsako leto smo imeli večji dobiček kot pričakovanega. Novšak je še dodal, da so znatna sredstva namenili varnosti jedrske elektrarne Krško. Mi vlagamo nuklearko nekje med 40 in 72 milijone evrov. Vse, da govorimo o skupnem znesku, polovica je naš. Ne? To je veliko denarja, na leto. Ne? Gre za zamenjavo opreme in gre za varnostne izboljšave. Ne? To je bistveno več. Ko sem bil jaz direktor inženiringa v NEK-u, so bili na nivoju 13 do 20 milijonov evrov. Ne? To je tako za razumevanje. Ne? Poizkus razrešitve je sprožil tudi ugibanja o jedrski varnosti območja, zato so na občini Krško sklicali izredno sejo na temo jedrske varnosti.
Da bi razjasnili vprašanje, ali je jedrska varnost v Posavju ogrožena, so se v Krškem zbrali predstavniki tako jedrske stroke kot tudi Gen energije nuklearne elektrarne Krško, nekdanja ministra Franc Bogovič in Andrej Vizjak, nekateri poslanci ter predstavniki jedrske stroke in zainteresirane lokalne javnosti. Direktor nuklearne elektrarne Krško Stanislav Rožman je poudaril, da zaradi omenjenega pisma jedrska varnost nuklearke ni ogrožena. Tudi to pismo se ne ukvarja z jedrsko elektrarno Krško. Je eno vmesno poročilo, tendenciozno napisano, ki se je objavilo sredi nedokončanega posla, ki ga vodi Gen energija za umeščanje jedrske elektrarne bloka 2, ne, in ugotavlja primernost lokacije. Ne. Gre za znana odkritja iz preteklosti. Nesoglasja znotraj konzorcija so očitno okoli interpretacije tega odkritja oziroma klasifikacije te potencialne prelomnice, tako da vsebinska vrednost tega pisma je zelo relativna, zelo majhna, čeprav s tem nočem reči, da mi tega pojava ne bomo podrobno in natančno spremljali, ga resno obravnavali in lahko že danes rečem, da na vse tiste navedbe, ki so danes v pismu, tudi če bi držale, imamo odgovore, ne samo odgovore, tudi v projektu so rešitve, ki seveda zagotavljajo, da je objekt varen in da bo varen še naprej, ne glede na to pismo. Tudi direktor Uprave Republike Slovenije za jedrsko varnost, dr. Andrej Stritar, meni, da razloga za skrb ni. Ja, jaz mislim, da ni razlogov, da bi bilo zamajano zaupanje, ker to pismo zaenkrat še ne pomeni neke dramatične spremembe. Pismo kaže na to, da strokovnjaki za seizmologijo imajo neka različna mnenja o tem, kaj je tukaj točno v tleh pod Krškim, da različno interpretirajo rezultate neke študije in se je enemu članu tega konzorcija strokovnih organizacij, temu francoskemu inštitutu, zdelo primerno, da o tem obvesti Gen energijo vnaprej. Zdaj seveda mi smo vse te pomisleke zelo skrbno preučili in lahko rečem, da je ta snov zahtevna in da je pravzaprav zelo nerodno za nas, da presojamo o zadevi, o kateri stroka nima skupnega stališča. In seveda ocenjujemo, da v tem trenutku ni dramatičnih novosti, ki bi kakorkoli vplivali na varnost jedrske elektrarne Krško, te, ki že obratuje. In da moramo seveda vrtati naprej in zahtevati, da stroka dobavi neke rezultate, o kateri se več ali manj širše strinja in ki bo lahko podlaga za kakršnekoli nadaljne odločitve. Če povzamem, v tem hipu ni kakršnihkoli velikih razlogov za hude skrbi ali za kakšno nujno ukrepanje. Izredna seja Krškega občinskega sveta je torej prinesla nekaj pojasnil in tudi olajšanja glede jedrske varnosti. Torej, mislim, da lahko ocenim sejo kot zadovoljivo, predvsem zato, ker je to, kar na kulturni ravni tudi tisto bistveno, kar smo želeli izvedeti, smo izvedeli, to pa pomeni, da smo dobili neke vrste zagotovilo, da je jedrska varnost pravzaprav ni na noben način ogrožena, da se objekt korektno vodi in da tudi to poročilo, v katerem je bilo beseda, nima take teže, da bi to kakorkoli ogrožilo jedrsko varnost. Jaz mislim, da je prvo, kar je, ta seja nepotrebna, da bi lahko te zadeve rešili tam, kjer se rešujejo, tam, kjer se strokovna vprašanja rešujejo in seveda tam, kjer se rešujejo korporativno upravljanje takih podjetij, kot je Gen energija in Gen skupina. Danes sem zelo zadovoljen z potekom seje, z interesom lokalnega prebivalstva po visoki stopni jedrske varnosti, po visoki stopni odnosa strokovnih ljudi do jedrske varnosti in tudi pristojnih inštitucij na tem področju. In seveda tudi vrsto drugih pripomb in seveda komentarjev, ki so vezani na način upravljanja tako pomembne družbe, kot je Gen energija in seveda tudi nuklearne elektrarne Krško. Do vprašanj glede jedrske varnosti je prišlo zaradi poizkusa odstavitve Martina Novšaka z mesta generalnega direktorja, kar je odmevalo tudi v jedrski stroki. Za nas, ki delamo v stroki, ki se med sabo poznamo, poznamo tudi sedanjega direktorja Gen energije skozi dolgoletno obdobje, ki traja več kot 25 let. Poznamo njegove delovne vrednote, poznamo njegove dosežke, njegovo strokovnost in če to poznamo in iz tega izhajamo, potem lahko rečemo, da smo vsi skupaj na nek način prizadeti, ne na osebni ravni, ampak prizadeti zaradi dejstva, da se
je zgodil poskus resnično grobega, brutalnega teptanja delovnih vrednot, splošnih vrednot, stroke in znanja, skratka vsega tistega, kar danes najbolj potrebujemo. Martin Novšak trenutno ostaja na mestu predsednika uprave Gen energije, pojavila pa se je razpoka v delovanju nadzornega sveta podjetja. Prav na izredni seji Krškega občinskega sveta so namreč svoje odstopne izjave podali trije člani nadzornega sveta in ob tem izrazili nestrinjanja z načinom vodenja tega organa. Kot so ob tem poudarili, naj bi bila njihova glavna naloga prav politično odstavitev Martina Novšaka z položaja, ob odstopu pa so mu vsi trije izrazili svojo podporo. Sejo so krški občinski svetniki zaključili s sprejetjem sklepov, s katerimi so med drugim izrazili podporo dolgoročnemu in varnemu obratovanju krške nuklearke in zaposlovanju domačih strokovnih kadrov. Ob drugi obletnici jedrske nesreče v Fukušimi je Krško sicer obiskal japonski jedrski strokovnjak dr. Kenkichi Hirose, ki je bil ob nesreči na kraju dogodka. Na obisku v Krškem je delil spoznanja, izkušnje in izsledke, ki so po nesreči povzročili velike spremembe v japonskem gospodarstvu in energetiki. Profesor dr. Kenkichi Hirose je ob drugi obletnici nesreče v jedrskem reaktorju v Fukušimi obiskal Krško, kjer je imel strokovno predavanje, na katerem je predstavil izkušnje Japonske ob nesreči ter obnovo po njej. Ko je pred dvema letoma Fukušimo doletel potres, se je nuklearna elektrarna samodejno in uspešno zaustavila, vendar pa je približno 40 minut kasneje nuklearko zadel cunami. Ta je uničil hladilno črpalko ob obali ter zasilne dizelske generatorje. Tako je jedrska elektrarna Fukushima Daiichi izgubila vse nadomestno napajanje. Kljub zaustavitvi reaktorja se je v njem ustvarjalo preveč vročine, zato smo morali odvajati odvečno toploto iz reaktorja z ohlajanjem. Za ohlajanje pa smo izgubili nadomestno napajanje in vode za ohlajanje nismo mogli dovajati do reaktorja. Jedrska sredica se je nato začela topiti, zatem pa se je zaradi visoke temperature začel proizvajati vodik, ki je na koncu eksplodiral. Ob tem je precejšnja količina radioaktivnega materiala iztekla iz jedrske elektrarne v okolje. Nesreča v Fukušimi je imela težke posledice tako za okolje, ki je na nekaterih mestih še vedno kontaminirano, kot tudi na okoliško prebivalstvo, saj se mnogi okoliški prebivalci še vedno ne morejo vrniti v svoje domove. Pomembno pa je nesreča vplivala tudi na gospodarsko stanje države. Potres, cunami in nesreča v jedrski elektrarni Fukušima so prinesle težke posledice, saj so se zaustavile skoraj vse jedrske elektrarne v državi. Dobava električne energije je bila otežena, zato so cene poskočile, kar je imelo velik učinek ne le na prebivalstvo, ampak tudi na gospodarske dejavnosti. V prihodnosti pa bo najverjetneje prišlo še do zvišanja cen električne energije. Nesreča in njene posledice so prinesle precej izkušenj, ki bodo zaznamovale prihodnje načrtovanje tovrstnih objektov. Po mojem mnenju je bila največja izkušnja, ki smo se jo naučili pri nesreči v jedrski elektrarni Fukušima, ta, da se moramo vedno zavedati nevarnosti, kot so potresi ali cunami. V preteklosti smo se zelo posvečali potresom, zanemarjali pa smo nevarnosti cunamija, zato se moramo vedno zavedati tveganja. Including tsunami. Ob svojem obisku je dr. Hirose obiskal tudi nuklearno elektrarno Krško. Obiskal sem krško nuklearno elektrarno in sem po pravici povedano navdušen nad težnjami za posodobitev in izboljšave varnosti. Že pred nesrečo v jedrski elektrarni Fukušima so v Krškem začeli s pripravami na možno jedrsko nevarnost. Stresni testi v krški elektrarni so bili že narejeni in moja ocena je, da je krška nuklearka zelo dobro pripravljena. V Krškem pa tudi stalno izboljšujejo varnost jedrske elektrarne. Profesor dr. Kenkichi Hirose je Krško obiskal v spremstvu japonskega veleposlanika v Sloveniji, srečanje pa je potekalo v povezavi s projektom pripravljenosti na evakuacijo v primeru jedrske nesreče. Ostajamo pri krški nuklearki, ki se je konec februarja samodejno zaustavila. Vzrok je bila motnja v delovanju izolacijskega ventila na glavnem parovodu v sekundarnem delu elektrarne. Več o vzrokih in posledicah zaustavitve nam je že dan po dogodku povedal direktor nuklearne elektrarne Krško Stane Rožman. Ja, včeraj smo poročali, da je bila elektrarna samodejno zaustavljena iz zelo stabilnega obratovanja. Tako je bilo jasno, kje približno je vzrok zaustavitve, vendar je diagnostika izvornega vzroka trajala celo popoldne in danes po noč, tako da zjutraj
je bilo povsem jasno, da je prišlo do mehanske odpovedi enega od pomembnih ventilov na glavnem parovodu. Šlo je za mehansko okvaro na omenjenem ventilu, ki je zahtevala zahtevnejše popravilo, je dodal Rožman. Skratka, kos opreme, o katerem govorimo, je dokaj kompleksen, dokaj zahteven. Elektrarno je potrebno ohladiti do hladne zaustavitve. To je ravno kar v postopku, kar slišite zadaj, je ohlajanje elektrarne do hladne zaustavitve. Tako so sredi tedna začeli popravila na okvarjenem ventilu. Zgodba okoli tega ventila je takšna. Takšna ventila sta dva, oba sta bila programirana za letošnji remont, da gresta skozi celovito revizijo, ki naj bi pomenila tudi ne samo zamenjavo delo, ampak tudi modifikacijo določenih rešitev notranjih delov, da bi dosegli višjo stabilnost. No, na žalost nas je pač čas za nekaj mesecev prehitel, tako da bomo morali na enem to sanacijo izvesti že sedaj. Podoben dogodek se je že nam dogodil leta 1997, mora biti ne povsem identičen, vendar zagotovo podoben. Tako da smo se zavedali pač potrebe po celoviti reviziji tega sklopa opreme in seveda bo ta narejena, žal pa smo morali doživeti tudi to zaustavitev. Letošnji remont sicer načrtujejo 1. oktobra, trajal pa naj bi okoli 35 dni. Med tokratno tedensko zaustavitvijo pa so izkoristili čas tudi za nekatera sprotna popravila. Jasno, da je ta teden dni časa, ki je zdaj na razpolago nekje okvirno, bo izkoriščen za vse tiste delovne naloge, kot mi pravimo, ki čakajo ustrezne pogoje, da se lahko delajo. To so različna manjša popravila, manjše korektive na vseh področjih, od strojnega vzdrževanja, elektrovzdrževanja, instrumentacijskega vzdrževanja, vendar ta dela ne bodo na kritični poti in ne diktirajo časa trajanja te zaustavitve. V času nedelovanja nuklearke sicer ni bilo večjih težav zaradi izpada energije. Dnevno pa je treba nadomestiti približno 15 megavatnih ur električne energije, karkoli že to pomeni. No? To je pač za Slovenijo kot vedno nekje med 35 in 40 odstotki pač proizvodnje. Ne? Nuklearna elektrarna Krško se je po 6-dnevnem počivanju vrnila v normalno obratovanje. Od energetike pa k ostalim gospodarskim temam. Gospodarsko zbornico Posavja je obiskal predsednik Slovenske gospodarske zbornice Samo Hribar Milič, ki je udeležencem razširjene seje upravnega odbora predstavil reformo trga dela. Samo Hribar Milič je poudaril, da so si delodajalci med pogajanji z državo in sindikati zastavili nekatere cilje, z doseženim pa so le delno zadovoljni. Spremembe, kot so v tem trenutku predlagane, omogočajo delodajalcem, da v času, ko imajo več povpraševanja, lahko hitro zaposlijo in tudi, ko vpraševanje popade, ko imajo zaradi tega težave, lahko tudi lažje, hitreje odpustijo. Se pravi, krajše so odpovedni roki in niže so odpravnine. Nismo pa uspeli s predlogi, da bi tudi stroške dela, ki jih imamo v Sloveniji, relativno visoke, prilagodili tistim stroškam, ki jih imajo v konkurenčnih državah. Mi recimo imamo višje stroške z bolniškami, z prevozom na delo, z malico, kar recimo v drugih državah ne šteje v delovni čas in zaenkrat teh sprememb nismo uspeli. Žal to lahko pokvari dobro sliko glede varne prožnosti, ki jo v Sloveniji uvajamo, kajti lahko bo to še naprej demotiviralo tako domače kot tuje vlagatelje za odpiranje novih delovnih mest v Sloveniji. Nova zakonodaja je zato pomembna tudi za vlagatelje, ki imajo svoje podjetja v Sloveniji. Seveda je v interesu tudi tujih lastnikov, da je ta trg bolj prožen ali pa vsaj primerljiv tistemu trgu, na katerem sami poslujejo in nekatere zadeve za njih niso razumljive, ki pač izhajajo iz slovenske zakonodaje. Ena od težav gospodarstva je tudi visoka brezposelnost in pomankanje novih delovnih mest, dodaja Samo Hribar Milič. No, v tem trenutku vemo, da imamo v Sloveniji približno 10-odstotno brezposelnost. Ta se že približuje evropskemu povprečju, zaenkrat je še pod evropskim povprečjem. Vendar tisto, kar nas mora skrbeti, je, da nam zelo hitro ugašajo delovna mesta v gospodarstvu in da nimamo dovolj
novih investicij, ki bi prinašala nova delovna mesta. Tukaj je aktivnost v Sloveniji skoraj zamrla in tudi mednarodna opozorila prihajajo, da moramo ukrepati hitro, kajti v nasprotnem bo brezposelnost postala zelo visoka in bomo tudi javne izdatke s prispevki iz plač, se pravi zaposlenih, zelo težko pokrili. Sindikati, delodajalci in država so se v teh dneh uspeli sporazumeti o glavnih vprašanjih reforme trga dela in s tem odprli pot za sprejem nove zakonodaje. Ostajamo v Krškem, kjer smo po pol leta delovanja obiskali tamkajšnjo sortirno linijo za ravnanje z mešanimi komunalnimi odpadki. V občini Krško so začeli že pred 12 leti izvajati razvojni program ločenega zbiranja odpadkov. Razlaga Jože Leskovar, direktor sektorja komunale v krški družbi Kostak, ki v občini opravlja komunalne storitve. V teh 12 letih smo dosegli lepe rezultate na področju ločenega zbiranja odpadkov. Saj že skoraj 50% vseh odpadkov, ki nastajajo pri gospodinstvih, ločeno zberemo in tudi ustrezno oddamo. Veliko prelomnico pri ravnanju z odpadki pa pomeni izgradnja centra za ravnanje z odpadki, poudarja Leskovar. Že v letu 2006 smo začeli z izgradnjo centra, kateri je vključeval tako kompostarno kot sortirno linijo za ločeno zbrane odpadke. V letu 2012 smo pa odprli linijo za mehansko biološko obdelavo mešanih komunalnih odpadkov. Ob tem pa so se v javnosti pojavila namigovanja o tem, da naj v sortirnem centru ne bi imeli vseh okoljevarstvenih dovoljenj za izvajanje dejavnosti. Sama linija ima kapaciteto 15 ton na uro, vendar pa smo zaradi omejenosti prostora trenutno pridobili okoljevarstveno dovoljenje za obdelavo mešanih komunalnih odpadkov za 15 tisoč ton letno. Hkrati pa imamo na centru za ravnanje z odpadki tudi okoljevarstveno dovoljenje za obdelavo bioloških odpadkov v količini 10 tisoč ton in pa okoljevarstveno dovoljenje za sortiranje ločeno zbranih odpadkov v količini 9500 ton. Trenutno na center za ravnanje z odpadki dovažajo odpadke iz občin Sevnica, Krško, Brežice in Kostanjevica na Krki. Te odpadke, se pravi mešane komunalne odpadke, ustrezno obdelamo. Iz teh mešanih komunalnih odpadkov kljub dobremu ločeno zbiranju se še v njih zmeri še vedno pojavljajo koristne snovi, jih na sortirni liniji izločimo in jih predamo končnim odjemalcem, izločimo tudi težko frakcijo oziroma biološke odpadke, ki jo biološko obdelamo na centru. Ostanek odpadkov se pa še vedno odlaga na Cerodu v Novem mestu, vendar je teh ostankov sedaj polovico manj oziroma še manj kot 50%, manj kot pa smo jih imeli pred zagonom linije za mehansko biološko obdelavo odpadkov. Linija za obdelavo mešanih komunalnih odpadkov zdaj deluje že več kot pol leta. Za samim obratovanjem smo zelo zadovoljni, dosegamo ustrezne rezultate. Tudi okoljevarstveno dovoljenje, ki smo ga pridobili za obdelavo mešanih komunalnih odpadkov, pa bomo v tem letu razširili za obdelavo večje količina mešanih komunalnih odpadkov, tako da bo lahko sama sortirna linija tudi ekonomsko uspešnejša oziroma ustreznejša. V centru za ravnanje z odpadki imajo tudi v letošnjem letu načrte za posodobitve. Nadkritje oziroma pokritje ali pa zaprtje kompostarne, tako da bo ta kompostarna, ki bo imela po novem dimenzije 54x60 metrov, zaprt objekt. Na ta način bomo imeli nadzirano tehnologijo kompostiranja. Največja prednost bo, da zaradi biofiltrov, ki jih bomo montirali za odpadni zrak, pa bo okolje manj obremenjeno z neprijetnim vonjem, ki se trenutno pojavlja v določenem postopku pri kompostiranju bioloških odpadkov. Ob dogradnjah in posodobitvah centra za ravnanje z odpadki sledijo svojim dolgoročnim ciljem. Naši dolgoročni cilji so, da bi čim manj odpadkov odložili, se pravi, skupna naloga vseh uporabnikov in podjetja Kostak je, da poskušamo čim več odpadkov ločeno zbrati na izvoru, da poskušamo čim manj odpadkov odložiti v sivo posodo. Kljub temu, da mi te odpadke iz sive posode naknadno obdelamo, vendar frakcije, ki jih dobimo iz teh odpadkov, so manj čiste kot pa frakcije, ki jih pridobimo iz odpadkov, ki se zberejo v kontejnerjih oziroma v posodah za ločeno zbiranje odpadkov. Vsekakor je naš cilj, da do leta
2015 dosežemo, da bomo odlagali manj kot 20% skupne količine odpadkov, trenutno se jih odlaga nekaj manj kot 25%, predvsem pa imamo v programu še en, bi rekel, še en način obdelave odpadkov, predvsem termično obdelavo. Namreč ugotavljamo, da naši odpadki, ki nastanejo oziroma ki jih pridobimo iz naše sortirne linije, imajo tako kakovost, da bi jih lahko ustrezno termično obdelali, tako da zdaj tudi iščemo ustrezne ponudbe in upamo, da bomo z pridobitvijo ustreznih ponudb rešili tudi ta problem in z termično obdelavo oziroma sežigom teh odpadkov bi pa dejansko dosegli evropske normative, se pravi okvirno 1-2% odloženih odpadkov na skupno količino nastalih in ta 1-2% je pepel iz sežigalnice. Zdaj pa občino Sevnica, ki jo v tem letu čaka nekaj večjih projektov, med katerimi sta tudi izgradnja optičnih priključkov in ureditev vodovodnega omrežja. Izgradnja optičnega omrežja je nadaljevanje investicije, ki je potekala že v lanskem letu. Predvsem v smeri hišnih priključkov, tako da se bodo v teh mesecih lahko že prvi uporabniki priključovali na to novo optično omrežje, postopoma skozi vse leto. Optični sistem je zaradi geografskih značilnosti občine zelo razvejan. V lanskem letu je bilo zgrajeno preko 500 km primarnih vodov optičnega sistema, v letošnjem letu pa bo v prvem polletju zgrajenih 2442 hišnih priključkov. Ti občani imajo prednostno priključitev, vsi ostali pa v drugi fazi za priključitvijo te prve faze, tako da ocenjujem, da bo v dobrem letu lahko vsakdo zainteresiran imel to možnost. Odločitev je še na ministrstvu za infrastrukturo, ki je skrbnik tega projekta, ali in kdaj bodo dopustili tudi ostalim občanom, da se priključijo, kajti interes je izredno, izredno velik. Prav tako pa bodo v letošnjem letu nadaljevali gradnjo vodovodnega omrežja. V letu 2007-2009 smo že izpeljali večji projekt na desnem bregu reke Save v vrednosti cirka slabih 2 milijona evrov. Z novim sklepom smo pridobili 1,1 milijona evrov, v bistvu gre pa za investicijo na področju vodooskrbe v višini cirka 1,8 milijonov evrov, gre pa za 21 km vodovodnega omrežja. Potrebe po celovitem ulaganju v vodovodni sistem so se sicer pokazale že pred leti. In v zadnjih 5 letih smo intenzivno investirali v primarne vodovodne sisteme. V letošnjem letu investiramo še preko 1,5 milijona v povezovalne primarne vodovodne sisteme in z zaključkom tega primarnega sistema bomo imeli možnost vse kraje povezati na javni vodovodni sistem. V preteklosti se je veliko občanov oskrbovalo z manjših vodovodnih sistemov, vaških, zasebnih. Ti vodovodni sistemi so dostikrat izpostavljeni premajhni količini in slabi kvaliteti vode in glede na potrebe, po količini in kvaliteti lahko posamezne kraje, zaselke, hiše priključujemo na te večje javne vodovodne sisteme, ki jih razpredamo pod območjo celotne občine, tudi do nadmorske višine preko 700 metrov, kar je velik uspeh. Prihodnje leto pa načrtujejo več investicij, kot so energetske sanacije javnih objektov. Te investicije se intenzivno pripravljamo v tem letu, tako da bodo takrat tudi realizirane, kajti objekti šol so nekoliko starejši in so potrebni, zelo potrebni energetskih sanacij. Spoštovani gledalci, drage gledalke, spremljali ste oddajo Gospodarski pregled, ki vam prinaša pogled na dogajanje na gospodarskem področju v preteklem mesecu. V našo družbo vas ponovno vabimo prvi ponedeljek v maju. Do takrat pa hvala za pozornost in nasvidenje.